Dobro, bomo pa kar začeli. Lepo pozdravljeni še na zadnjem srečanju letos, kot sem napisal na Facebooku in kot ste verjetno že videli, naslednja dva torka ne bomo imeli tega seminarja, tako da prosim ne pridati sem za manj, saj dvomim, da bi kdo 23. 12. pa 30. 12. sem prišel, ampak za vsak slučaj. Pa potem po novem letu imamo še tri oziroma štiri srečanja, tri vsebinska, zadnjo bo pa zaključno in ne vem, verjetno upam, da sem ok pogovarjal, da ne bom jaz spet predavil. Za zadnje srečanje sem namreč imel v mislih, da bi govoril, da bi vi brali, jaz pa govoril o teoriji države, marksistični ali pa marksovski teoriji države, ampak ker sem predaval pravzaprav o tem dva tedna nazaj na IDŠ oziroma v okviru letnika IDŠ, se mi zdi brez, da bi se ponavljal, nekateri ste bili tudi tam in bomo verjetno tisto zaključno srečanje 27. januarja porabili za kaj drugega. Tako da naslednice dobimo 6. januarja v torek. Ok, zadnjič smo govorili o drugem temeljnem stebru historičnega materializma, o materialistični teoriji zgodovine. Predstavil sem dve različici materialistične teorije zgodovine. Ena je kanonska, oziroma rekli smo ji kanonska, ta je klasična, že v delih Marksa in Engelsa, v Anti-Duringu, v nemški ideologiji, sveti družini, komunističnem manifestu in tako naprej, je bila prisotna vsaj v orisih. Potem so jo pa popularizirali marksisti druge internacionale in skratka, mi smo jo zavrnili zaradi tega, ker čist na pojmovni ravni, no, tudi empirično, ampak empiriji se danes posvetimo, na pojmovni ravni je bila problematična, če se spomnite, bom zelo na hitro obnovil, temeljna teza kanonske različice materialistične teorije zgodovine je, da obstaja nadzgodovinski interes, ki ga imajo vsi ljudje v vseh kulturah, v vseh družbah, v vseh obdobjih in ta interes je, da zmanjšajo oziroma da težijo k temu, da si zmanjšajo breme svojega neprijetnega dela. To smo rekli, da sicer je verjetno res, ampak da se ta interes ne more izraziti, vsaj v razrednih družbah, ki so zaznamovale zadnjih nekaj tisočletij v človeški zgodovini, se ne more ta interes izraziti tako, da bi neposredni producenti, kmetje, delavci in ostali, skratka izkoriščeni sloji v zgodovini, da bi razvijali oni svoje produktivne sile, kot pravi drugač kanonska različica historičnega materializma. Torej, ne višajo produktivnosti svojega dela, to produktivno svojega dela bi višali tako, da bi razvijali svoje orodja, tehnologije in produkcijske tehnike in s tem bi si zmanjšali breme svojega dela. To nažalost ne drži. No in hkrati in povezano je za kanonsko različico materialistične teorije zgodovine značilno oziroma ključno to, da ravno zaradi tega interesa po stalnem razvijanju produktivnih sil, ki naj bi domnevno obstajal, ampak pravzaprav ne, mora v vsaki družbi, v vsakem produkcijskem načinu, v služni lastniški družbi, kapitalistični družbi, feudalni družbi itd., mora priti na eni točki do tako intenzivnega konflikta med na eni strani stalno razvijajočo se tehnologijo oziroma produktivnimi silami in na drugi strani temi stagnirajočimi produkcijskimi odnosi, da nastopi odkrit razredni boj in izkupiček tega razrednega boja mora nujno biti posvojitev novega produkcijskega načina, novih skupkov produkcijskih odnosov, ki so bolj ustrezni za razvijanje produktivnih sil. To naj bi, na ta način naj bi se zgodovina premikala naprej. Vsaka družba, vsak produkcijski način v človeški zgodovini na neki točki preprosto preveč stagnanten postal, da bi omogočal razvijanje produktivnih sil in produktivne sile so morali razbiti ta, prek razrednega boja razbiti ta stagnanten produkcijski način in preiti v nove. Seveda je končna postaja tega procesa v kanonski različici materialistične teorije zgodovine tranzicija, nujna tranzicija iz kapitalizma v socializem. Kapitalizem, kljub temu, da je najbolj dinamičen, produktivno gledano najbolj dinamičen sistem, bo kljub temu na neki točki trčil ob svoje omejitve, bo postal stagnanten in bo moral dovoliti pot v socializem, ki pa je končna postaja človeške zgodovine, socializem ali pa komunizem, Marx veliko krat uporablja izmenjujoče ta dva izraza in socializem oziroma komunizem je pa tista družba, v kateri se bojo produktivne sile lahko razvijale neoverano, zato ni nobene tranzicije po socializmu.
Skratka, to pravi kanonska različica materialistične teorije zgodovine in to smo zavrnili, ker je tehnološko-deterministična, ker je teleološka, postulira naravni cilj socializma, ker je pojmovno, kot pravim, neustrezna, namreč ta nadzgodovinski interes se ne more izražati na tak način, kot pravi ta kanonska različica. Tako da to smo zavrnili. Na koncu sem na hitro predstavil šibkejšo, to če moram sem rekel šibkejša, različica materialistične teorije zgodovine, kjer smo rekli, da sta za njo ključni del značilnosti to, da vidi motor zgodovinskega razvoja, prehoda iz enega produkcijskega načina v drugega, iz antične sužnjelastniške družbe v feudalno, iz feudalno v kapitalistično, iz kapitalistično v socialistično in tako naprej, vidi v razrednem boju. Samo razredni boj, torej tisti antagonizem med izkoriščevalci in izkoriščenimi, ki poteka na terenu družbene produkcije oziroma organizacije družbene produkcije, lahko spremeni lastninske odnose in ta razredni boj na kakršen koli način že spremeni lastninske odnose, jasno s tem ipso facto, torej za spremembo lastninskih odnosov, omogoči oziroma naredi tranzicijo v nov produkcijski način. Hkrati smo pa še dodali, da to ne pomeni, da je razredni boj čist nedoločen, da se lahko zgodi karkoli. Velika verjetnost je, da bo ta prehod v nov skupek lastninskih odnosov v novo družbo, takšen, da bo obstoječa, takrat obstoječa raven razvitosti produktivnih sil, tehnologiji, strojev in tako naprej, da bo vsaj obdržana. Torej, da ne bo večja ali pa manjša, ampak da bo načeloma vsaj obdržana, kar pa na dolgi rok čez več produkcijskih načinov pomeni, da je tendenca, da bo razvitost produktivnih sil vsaj šibko šla navzgor. In to tudi, če pogledamo empirično zgodovino, vidimo, da se je dejansko zgodilo. Od antike ali pa še prej od lovsko-nabiralniških družb, če gledamo kot trend, kako se je razvijala zgodovina v vseh teh tisočletih in deset tisočletih, vidimo, da je stalno prihajalo do vsaj na dolgi rok, na tisočletja gledano, do malih, inkrementalnih premikov navzgor glede razvitosti produktivnih sil. Ampak to ni dovolj, da bi lahko rekli, tako kot kanonska različica trdi, da obstaja močna smer navzgor in da se v vseh produkcijskih odnosih stalno razvijajo produktivne sile. Kot sem rekel, v feudalizmu, vsaj če ga primerjamo s kapitalizmom, so se v bistvu produktivne sile zelo pomalo razvijale in stoletja so se morala zgoditi, preden se je malo dvignila razvitost produktivnih sil. To smo torej povedali prejšnjič. Danes bomo nadaljevali to razpravo in če smo prejšnjič ostali samo na tem suhoparnem terenu teoretske, abstraktne, pojmovne razprave, bomo danes zgrabili zadevo na najbolj sočni, empirični ravni, namreč govorili bomo o tem, kaj nam ta šibkejša različica materialistične teorije zgodovine pove na glede visokega in poznega srednjega veka, torej od 11. do 15. stoletja v Evropi, omejili se bomo na Evropo, še bolj konkretno na Anglijo in Francijo, pa deloma Nemčijo oziroma Prusijo. In pa kaj nam pove ta šibkejša različica materialistične teorije zgodovine po poznem srednjem veku, torej v zgodnji moderni, 16., 17. in 18. stoletje. Ne samo to, hkrati in skozi to bomo videli, zakaj je kanonska različica ne samo pojmovno, torej teoretsko zmotna, torej ker je teleološka, tehnološko deterministična in podobno, ampak zakaj je tudi čist empirično zmotna, zakaj, če pogledamo to, kar je Marx pisal v nemški ideologiji, kar so pisali klasični marksisti druge internacionale, naprimer Kautsky, Plehanov, tudi Lenin, in primerjamo to z visokim in poznim srednjim vekom, kaj se je dogajalo v Angliji in Franciji, naprimer, vidimo, da se nikakor ni dogajalo to, o čemer govori kanonska različica. No in hkrati, kot sem napovedal tudi na Facebooku, bomo na koncu še v drugem delu tega predavanja povedali nekaj o angleški pa o francoski revoluciji, torej 1640 do 1648, pa 1789 in bomo razmišljali o tem, a sta ti revoluciji res buržoazni revoluciji. Povedal bom, kaj marksisti običajno mislijo oziroma so mislili, kaj je Marx mislil v nemški ideologiji, spet klasični marksisti druge internacionale itd., kaj so oni razumeli s tem pojmom buržoazne revolucije, ta pojem je bil zelo pomemben v marksizmu 19. in 20. stoletja in zakaj so se vsaj delno, če ne popolnoma motili. Torej, govorili bomo o tem, kaj sta angleška in francoska revolucija bili in kaj nista bili. Ok, pa kar začnimo najprej z visokim srednjim vekom, z Francijo in Anglijo, oziroma bolj konkretno s tem, kaj sta bili dve ključni razliki med Anglijo in Francijo v visokem srednjem veku, torej v 11., 12. in 13. stoletju.
Prva temeljna razlika, bom na začetku malo tako povzel, pa bom bolj telegrafski, pa bom potem v nadaljevanju bolj polno razvil to, kar bom zdaj samo nekoliko telegrafsko naznano. Anglija v poznem 12., tudi v 13., pa v začetku 14. stoletja doživi to, čemur pravijo zgodovinari, tako marksistični kot nemarksistični zgodovinari, fevdalna reakcija. To pomeni, da so v Angliji v teh stoletjih, poznem 12., 13. in 14. stoletju, fevdalni gospodi bili v zelo ugodnem položaju, neprosti kmetje, torej tlačani, so bili pa hudo prizadeti. Konec koncev so neprosti kmetje itak v odnosu s fevdalnimi gospodi, tako da če gre enim dobro, drugim ne more iti dobro. Skratka, v teh stoletjih so bile v Angliji fevdalne davščine, fevdalnih davščin je bilo več, bomo uporabljali sam ta splošen izraz fevdalne davščine, na ta način so ekstrahirali fevdalni gospodje presežno bogatstvo iz kmetov, iz tlačanov in se preživljali, vzdrževali svoj privilegiran položaj. Te fevdalne davščine so bile arbitrarne. Niso bile fiksirane, ampak so bile arbitrarne, torej načeloma so bile določene z tradicijo, ampak de facto so pa nihale. So jih lahko bolj ali manj po svoji volji prilagajali fevdalni gospodje in ko so na primer cene se višale, ko bi morali fevdalni gospodi pasti v neugoden položaj, ker je na primer bilo vse več prebivalstva, so lahko oni arbitrarno povišali stopnjo fevdalnih davščin in so tako dodatno stisnili, so dodatno izžemali kmete. No, v Franciji, v pročno teh v stoletjih, v 12., poznem 12., 13. in 14. stoletju, si pa kmetje zagotovijo fiksne fevdalne davščine. Torej, popolnoma drugačno kot v Angliji. To je zelo pomembno, zato ker fiksne fevdalne davščine, kar je bilo v feudalizmu zelo težko si zagotoviti in kar si lahko zagotovil kot kmet oziroma kot skupina kmetov samo prek hudega razrednega boja, jasno pomenijo, da v luči inflacije, torej rasti cen, omogočajo kmetom relativno privilegiran, relativno ugoden položaj. Namreč, če je nekaj fiksno, če so fevdalne davščine fiksne, potem v luči inflacije deprecijerajo, se razvrednotijo. In bolj kot naraščajo cene, če so zraven fevdalne davščine fiksne, nižje so dejansko te realne fevdalne davščine. Kmetje so torej v teh stoletjih, v 12., 13. in 14. stoletju, sploh bi se dal reči, da v 13. stoletju, so praktično razbili tlačanstvo. Torej, v Angliji v teh stoletjih, v poznem, v visokem srednjem veku obstaja tlačanstvo, v Franciji je praktično razbito. To je prva temeljna razlika. Druga temeljna razlika je pa, in ta je povezana s to prvo, kot bomo videli v nadaljevanju, ko bom obe te razliki razložil, torej zakaj sta se Anglija in Francija tako različno razvijali. Druga razlika je pa, da je v Angliji aristokracija, zemljiški gospodje, izkoriščevalci, da so zelo dobro notranje povezani. To je tako predvsem zaradi tega, ker so bili potomci normanskih upadov oziroma tistih, ki so izvali normanske upade v 10. pa 11. stoletju na teritoriju Anglije in so zaradi teh upadov ravno bili aristokrati zbrani okoli centralizirane fevdalne države. Ta fevdalna država v Angliji je v teh stoletjih z aristokracijo relativno tesno sodelovala. Delno zato, ker je bilo aristokratov relativno malo in so pač tudi lažje prepoznali svoje interese. Delno pa zato, ker je bila Anglija tako ali tako najbolj centralizirana država v že 10. in 11. stoletju, ko so tja izvajali, ko so normani praktično jo kolonizirali in delno zaradi tega, ker je bilo aristokratov v Angliji zelo, zelo malo, vsaj če primerjamo z Francijo, ker je aristokratov ogromno, so zato tudi manjši in so zelo razdrobljeni. V Angliji so aristokratje večji, njihove veleposesti okoli graščin so veliko večje in zato jih je tudi relativno manj. No, v Franciji je bilo pa v 11. in 12. stoletju stanje ravno nasprotno, kot sem že delno zdaj nakazal. Fevdalni gospodi so bili močno decentralizirani, niso bili zbrani okoli nobene fevdalne države, bili so razdrobljeni in zato tudi Francija konec koncev ni bila monarhično povezana. V njej so se namreč stalno vojskovali med seboj relativno enako močni fevdalni gospodi in zato sploh noben od teh fevdalnih gospodov ni mogel vzniknet kot monarh, kar se drugače lahko zgodi in se tudi potem,
kasneje v Franciji zgodila, ampak do tega še pridemo. Skratka, to sta te dve, bom zdaj na hitro povzel še enkrat, te dve temeljni razliki med Anglijo in Francijo v visokem srednjem veku, torej med 11. in 13. stoletjem. Prva se nanaša na razredni boj, druga pa na lastninske odnose. In obe bosta imeli tako ta prva, ki se nanaša na razredni boj, kot ta druga, ki se nanaša na lastninske odnose in obe sta jasno povezani, bosta imele zelo pomembne, zelo silovite učinke na razvoj tako Anglije kot Francije, tudi v tem v kasnejših stoletjih, v visokem, v poznem srednjem veku, pa v zgodnji moderni, torej 14. 15. 16. 17. pa tudi 18. stoletje. Prva ta razlika, ki se nanaša na razredni boj, je, da so v, zdaj samo ponavljam, v Angliji feudalni gospodje dost močni, kmetom pa zaradi tega ne uspe zagotoviti fiksnih davščin, torej ostanejo feudalne davščine arbitrarne, v Franciji so pa močnejši kmetje in zato relativno šibkejši aristokrati in zaradi tega tudi kmetom uspe zagotoviti fiksne davščine in s tem de facto razbiti tlačanstvo. Ker so te fiksne davščine zelo hitro v luči ogromne inflacije, ki je bila značilna za celoten feudalizem ali pa za obdobje feudalizma, so zelo hitro deprecierale in de facto ni bilo treba kmetom velik teh davščin plačevati v 13. in 14. stoletju. No, druga razlika, ta je pa povezana z lastninskimi odnosi, oziroma se nanaša na lastninske odnose, povezana je pa s prvo tisto, ki se nanaša na razredni boj, je pa ta, da je v Angliji aristokracija deloma zaradi svoje majhnosti in pa deloma zaradi svoje centraliziranosti, dobre povezanosti z monarhijo, bila torej tok v ugodnem lastninskem položaju, ne, tok večje te veleposesti so imeli, medtem ko je v Franciji aristokracija zaradi decentraliziranosti v stalnem medsebojnem boju, medtem ko aristokracija v Angliji dokaj sodeluje med seboj in z monarhom. No, tok za začetek. In jaz bi kar nadaljeval z Francijo in zdaj bom šel v ta bolj narativni del, kjer ne bom tako telegrafski, ampak težko je, ker je tok veliko informacij, kar se tiče tranzicije iz feudalizma v kapitalizem in treba je komparativno metodo tukaj ubrati, se je polastiti, treba je primerjati Anglijo in Francijo vsaj, če ne še s Prusijo, da si težko predstavlja človek, o čem se to, točno govori, tudi na začetku sem mogel biti nekoliko telegrafski in vršiti par informacij ven, zdaj bom pa šel, bom pa bolj pripoveden, bom bolj razlagal in bo vse bolj tekoče. Skratka, kmetje v 12. stoletju, v poznem 12. stoletju, v 13. stoletju v Franciji razbijajo, de facto razbijajo tlačanstvo. To jasno pomeni, da so feudalni gospodi ob velik del svojega prihodka. Zato, ravno zato, ker so bili zaradi razbitja tlačanstva ob velik del svojega prihodka, s katerim so reproducirali svoj privilegiran položaj, so se začeli zbirati okoli nastajajoče centralizirane monarhije. In, kot sem prej omenil, ta monarhija v Franciji je bila tudi sama posledica tega medgospodskega, medaristokratskega političnega tekmovanja. Iz tega političnega tekmovanja, tega, če mora Robert Brenner pravi politična akumulacija, se ravno izkristalizira en močnejši feudalec, ki postane monarh, zelo, zelo grobo rečeno. Skratka, monarhija, če še enkrat ponovim, v veliki meri v Franciji vznikne zato, ker so feudalni gospodje med seboj politično tekmovali, namreč drugmu so kradli zemljo, drugmu so kradli kmete, tako da so, če so hoteli sami sebe reproducirati, če so hoteli več dohodka, med so na eni strani stiskali kmete, na drugi strani so pa stiskali druge feudalne gospode, so z njimi na politično-vojaški način tekmovali. No in na ta način iz tega procesa medsebojnega tekmovanja ravno vznikne monarhija. Zdaj, problem tukaj je, mislim, ta proces je zelo protisloven. Namreč monarhija, ko vznikne iz tega tekmovanja med feudalnimi gospodi, začne sama ščititi, vsaj nekoliko ščititi kmete, zaradi tega, ker kmeti so edina finančna proračunska baza države. Država rabi relativno ok kmete, ne preveč izčrpane, ne preveč upostošene kmete, da lahko sama iz njih črpa davke. No, ampak čeprav je bilo tlačanstvo razbito v Franciji in čeprav je bila aristokracija onemogla, še bolj onemogla, je monarhija začela, ali pa ravno zato, je monarhija začela v teh stoletjih v visokem in poznem
srednjem veku je začela nadomeščati njeno vlogo, torej nadomeščati je začela vlogo aristokracije. Aristokrati so bili vedno bolj šibki, hkrati, poleg tega, da so tekmovali med seboj v Franciji, so začeli zdaj tekmovati z močno oziroma vedno močnejšo monarhijo. Monarhija je pa hkrati še ščitila kmete in so torej še kmeti lažje napadali, lažje napadali feudalne gospode. Torej, aristokracija je bila v Franciji v dokaj nezavidljivem položaju, zato konc koncev se tudi velik del aristokracije začne zatekati k državi, začnejo s tistim premoženjem, ki ga še imajo, kupovati state offices in se pridružijo monarhiji. Namreč monarhija začne vznikati kot mehanizem črpanja presežnega bogatstva in tisti aristokrati, ki so bili pametni in niso hoteli biti popolnoma decimirani, so prebežali k državi. Seveda ne vsi, seveda marsikateri tudi preživi, ampak tak je bil splošni trend. Ok, ta proces torej vznikanja monarhije, zmanjševanja moči aristokracije in krepitve moči kmetov je bil na koncu 13. stoletja in v 14. stoletju sicer šele zelo v povojih, zelo v svojih začetnih fazah, ampak pot razvoja je bila, kot sem omenil že na začetku, je bila praktično položena že v teh stoletjih. Francija se je pomikala, tako se je zdel oziroma se je videl že v, no vsaj zdaj za nazaj, v 13. in 14. stoletju se je pomikala v smeri vse večje centralizacije državne oblasti in kot pravim, aristokracija je za voljo svojega lastnega preživetja v veliki meri prebežala k monarhiji. Vsi vemo jasno, da v Franciji kmalu potem vznikne najmočnejši absolutizem v Evropi. To se zares začne nekje tam v 16. stoletju, utrdi pa jasno v 17. V 17. stoletju, spoh v koncu 17. stoletja je Francija najmočnejša absolutistična država v Evropi. Ok, druga stran, druga plat tega centralizacijskega kovanca je bila pa ta, da so kmetje sploh od 14. stoletja naprej, in to smo deloma že razložili na začetku, uživali mnogo več svobode, kot so jo uživali kmetje v Angliji ali pa še to govorili Nemčiji oziroma to, kar je potem kasneje, to območje, ki je potem kasneje postalo Prusija. Skratka, ker se je Francija zaradi takšnega poteka razrednega boja, kmet je relativno močni, aristokracija relativno šibka, pomikala v smer absolutizma, druge možnosti ni bilo, ne? Kmeti so začeli krepiti v luči vse bolj šibkega medgospodskega tekmovanja, so začeli krepiti svojo lastnino, svoje produkcijske pogoje, aristokracija ni bila več zmožna, tako intenzivno črpati presežnega produkta, vse, kar je bilo možno, je, da se bi monarhija res centralizirala, res utrdila vojaško in politično in da bi monarhija začela nadomeščati vlogo aristokracije in da bi črpala presežen produkt iz kmetov. No, torej bi lahko rekel, da ravno zato se je, ravno zato v 15., 16., 17., 18. stoletju v Franciji ni bilo nobenih znakov, da bo prišlo slej ko prej ali pa tudi na dolgi rok do tranzicije iz feudalizma v kapitalizem. Kot sem že povedal, v Franciji se je feudalizem v teh stoletjih pravzaprav utrdil, ni se dodatno skrhu, ampak se je utrdil samo na nekoliko drugačen način. Tlačanstvo je bilo razbito in pa njegovo vlogo, torej vlogo tlačanstva je nadomestil absolutizem. Absolutizem je bil tisti, ki je držal kmete kot izkoriščene, kljub temu, da so imeli veliko večjo svobodo, kot so jo imeli v Franciji, ko so bili pod tlačanstvom, ali pa kot so imeli ostali kmetje, ki so bili pod tlačanstvom vsaj v vzhodnem delu Evrope. V Angliji pravim, da se tlačanstvo do 14. stoletja že tudi razbije. No, tako torej glede Francije. V Angliji je bila pa dinamika skoraj popolnoma drugačna. Aristokracija, kot sem že na začetku povedal, je bila v Angliji zelo dobro notranje povezana in na začetku je bila, sploh v 13., 14., pa tudi 15. stoletju, je bila relativno dobro povezana tudi z monarhijo. Zdaj, jaz nikakor ne mislim, da ni bilo konfliktov tudi znotraj vladajočega razreda, torej med monarhom in aristokracijo v Angliji, seveda so bili, ampak relativno gledano, če primerjamo sploh Anglijo z Francijo, je bil konflikt med monarhijo in aristokracijo neprimerno manjši, celo lahko bi rekel, da sta aristokracija in monarh na nek način sodelovala. In do tega bomo še prišli potem tudi v luči tranzicije, končno tranzicije iz feudalizma v kapitalizem. V tej tranziciji namreč monarhija igra kar pomembno vlogo.
No, ampak v poznem 14. stoletju, tam nekje 1380, pa na začetku 15. stoletja, nekje do 1420, se pa jasno zgodi tudi v Angliji ta ključni slavni premik v dinamiki razrednega boja, v dinamiki ali pa razporeditvi lastninskih odnosov, namreč angleški feudalni gospodi, angleška aristokracija je imela za razliko od francoske gospode, za razliko od francoske aristokracije od nekdaj že ogromno posesti, ogromne tudi čisto količinsko, ogromne vele posesti okoli svojih graščin, na katerih so delo za gospoda jasno običajno upravljali tlačani. Torej, dokler ni bilo tlačanstvo v Angliji razbito, že takrat je aristokracija bila relativno velika oziroma je imela velike vele posesti, tudi do 500 hektarjev, pri čemer je imela tudi do ene četrtine celotnih površin, ki so bile, na katerih se je dal kultivirati, karkoli so bile v lasti aristokracije, v neposredni lasti aristokracije, torej niso bile dane v najem pod tradicionalno rento kmetom, ampak so jih imeli praktično aristokrati okoli svojih graščin. To je bilo ogromno. V Franciji je bila ta številka prej ena desetina ali pa ena dvanajstina, torej skoraj trikrat manj kot v Angliji. Skratka, okoli konca 14. stoletja, okoli 1380 pa 1420 v Angliji, kot smo povedali že na začetku, kmetom le uspe razbiti tlačanstvo. Uspe jim si zagotoviti fiksne feudalne davščine, ki deprecirajo v luči inflacije in s tem de facto razbijajo tlačanstvo. No in takrat, jasno je k temu pripomogli tudi, to, glede tega moram biti zelo moram poudariti to, jasno angleškim kmetom uspe na koncu 14. stoletja razbiti tlačanstvo, podobno kot ga je v Franciji kmetom uspelo že stoletje prej, zaradi tega, ker so bili takrat v tistem času angleški kmetje zelo dober notranje organizirani, velika večja mera solidarnosti je med njimi vladala, no ampak hkrati pa tudi jasno drži, da je črna smrt okoli leta 1350 igrala svoje, namreč ogromno kmetov je umrl in zaradi tega so se angleška aristokracija naenkrat znašla v položaju, ko so imeli ogromne vele posesti, kot pravim, ena četrtina vseh površin v Angliji, ki se jih da obdelovati, je bila v njihovi neposredni lasti okoli graščin, ampak nikogar, ki bi delal, ki bi obdeloval to površino, namreč polovica kmetov, praktično tlačanov, praktično izumre in zaradi tega so aristokrati naenkrat v situaciji, ko imajo ogromno vele posesti, pa nikogar, ki bi ga lahko prisilili, da bi jih obdeloval in jim delil presežek na tem. Kar to pomeni je, tudi v luči večje organiziranosti kmečkega razreda, večje solidarnosti med kmečkim razredom, to vse pomeni, da je bila aristokracija za voljo svojega preživetja, če so se hoteli reproducirati kot to, kar so, kot feudalni gospodje, so bili prisiljeni oddajati te svoje vele posesti, ki jih drugače nikoli niso oddajali okoli graščine, ne namreč na te vele posesti so prišli tlačani opravljati tlako, to so aristokrati začeli oddajati, bili so prisiljeni, tega niso storili radi, o tem veliko piše Brenner v tistih tekstih, ki sem vam jih dal v neobvezno literaturo, aristokracija je bila prisiljena oddajati te svoje vele posesti po ekonomski renti seveda in jasno oddajali so jih lahko samo bogatejšim ali pa srednje bogatim kmetom, zato ker te površine so bile ogromne, od 100 do 500 hektarjev, kar je v primerjavi z tradicionalnimi kmečkimi površinami, ki so bile največ do 10 do 20 hektarjev velike, je seveda ogromno. No, ti bogatejši kmetje, ki jim bila angleška aristokracija okoli 14. stoletja oziroma na koncu 14. stoletja in začetku 15. stoletja v luči črne smrti, v luči boljše organiziranosti kmetov, v luči tega, da je kmetom uspelo razbiti tlačanstvo, ti bogatejši kmetje so do takrat, do tega časa, podobno kot ostali kmetje, tržali samo nek, in to je zelo pomembno, nek mali presežek. Drugače so pa proizvajali tudi ti bogatejši, srednji kmeti, bolj ali manj za svoje lastne preživetvene potrebe, za subsistenco. No, ampak naenkrat so pa ti bogatejši, srednji kmetje, ki so dobili ponudbo od aristokracije, da po ekonomski renti najamejo njihove vele posesti, so kar naenkrat iz danes na jutri, iz ene noči na drugo, začeli
obdelovati površine, kot pravim, s poveč 100 hektari. Primeri, ko so kmetje naenkrat svojim običajnim 30-hektarskim površinam dodali še dodatnih 200 ali pa 300 hektarjev, nikakor niso bili redki, ampak so bili pravzaprav zelo pogosti. No, ampak to pa pomeni, torej ta sprememba v lastninskih odnosih, ne, če ste videli, tukaj prišlo do velike spremembe v razporeditvi lastninskih odnosov, namreč ravno zaradi tega, ker je morala aristokracija po ekonomski renti dati v najem, ne po tradicionalnih obvezah, v najem to svojo posest bogatejšim kmetom, so lahko sicer zahtevali ravno za to rento, seveda določen presežek, ki so ga oni pridelali nazaj, ampak vse ostalo, kar je pa ostal, ves presežek, ki je pa ostal tem kmetom, je bil pa res njihov, je res njim ostal, niso ga mogli, ta aristokracija angleška ga ni mogla izžemati ven iz teh bogatejših kmetov, ampak jim je njim ostal. In to jasno pomeni, da je zaradi te spremembe, ogromne, epohalne spremembe v razporeditvi lastninskih odnosov, za vsaj en sloj kmečkega prebivalstva, za ta bogatejši srednji sloj, vzniknila nova strategija reprodukcije, oziroma Brenner temu pravi pravila reprodukcije. Nova pravila reprodukcije so vzniknila. Spomnite se za trenutek nazaj, ko smo večkrat na tem seminarju rekli, da v feudalnih družbah kmetje niso razvijali, no, najbolj smo to o tem govorili na prejšnjem srečanju, kmetje niso razvijali svojih produktivnih sil in običajno niso hoteli postati odvisni od trga. Tako razvijanje produktivnih sil, kakor odvisnost, velika odvisnost od trga, sta bili v kontekstu feudalnih lastninskih odnosov zelo tvegani strategiji reprodukcije. Namreč kmeti so videli, da je veliko bolj varno proizvajati preprosto za svoje subsistenčne potrebe, za svojo družino, tisti mali presežek, ki bo vedno nastal, tudi v luči takšnega proizvajanja, pač prodati potem na trgu, nikoli pa ne postati odvisen od trga, nikoli ne zagemblati svojega, tistega malo svojega premoženja, ki so ga imeli kmetje na trgu in se specializirati, razvijati svoje produktivne sile in proizvajati za trg, zaradi tega, ker običajno, če so to kmeti naredili, so propadali. Tudi večina kmetov je bila risk averse, so imeli konzervativne produkcijske strategije. No, zato so se kmetje običajno v feudalizmu, tako v Angliji, kot v Franciji, kot v Prusiji in drugod, običajno so se držali stran od trgov, običajno so proizvajali, kot pravim, svoje subsistenčne potrebe in za večino kmetov so veljale konzervativne strategije reprodukcije ali pa konzervativna pravila reprodukcije. Kakorkoli že, pomembno tukaj je, da ko je pa ta bogatejši ali pa srednji sloj kmetov kar naenkrat iz danes na jutri, iz ene noči na drugo, skoraj da, prejel po zelo ugodni ponudbi teh nekaj več 100 hektarskih površin od aristokracije, se pa jasno njihova strategija reprodukcije drastično spremenila in naenkrat spremenila. Torej, naenkrat je postalo racionalno za njih, je postalo v njihovem interesu, da so, naenkrat je bilo v njihovem interesu, da so začeli proizvajati ogromen presežek, ne samo naključen presežek, ki stane med tem, ko proizvajaš za svojo familijo in zase, ampak zaenkrat so videli, da je v njihovem interesu, da ogromne presežke začnejo proizvajati in zaradi tega, ker prvič od tega je bilo odvisen, če bojo proizvedeli ogromne presežke, je bilo odvisen, a bojo lahko sploh plačali to ekonomsko rento, te ekonomske rente so naenkrat postale konkurenčne, ne? Aristokracija je začela več tem bogatejšim kmetom, ki so se pol geomani imenovali, je začela več bogatejšim kmetom oddajati te površine in naenkrat so ti kmetje med seboj začeli tekmovati in aristokracija je začela prilagajati višino te ekonomske rente. Torej, ta ekonomska renta je bila konkurenčna. To pomeni, da če so hoteli jo izplačevati, če so hoteli jo povrniti kmetje aristokratom in s tem obdržati svojo površino, teh nekaj več 100 hektarskih površin, ki so jih dobili v najem, je običajno potekel na koncu leta, za razliko od drugač ostalih feudalnih lastnin oziroma feudalnih produkcijskih pogojev, torej so morali biti sami kmetje, te bogatejši kmetje, ki so proizvajali na teh novih površinah, so morali biti konkurenčni, drugač ne bi obdržali te površine. No, hkrati in povezano je bilo pa v njihovem interesu tako, da če imajo tako ogromno obdelovalnih površin, da najamejo kakšne obubožane kmete, ki so zdaj začeli postajati delavci in da, ker sami ti bogatejši kmetje ne bi mogli obdelovati vseh več
100 hektarjev in da se specializirajo in začnejo proizvajati za trg. Videli so, da lahko ogromno več bogatstva si pridobijo, izboljšajo svoj materialni položaj, če začnejo trgovati na tak način v luči teh ogromnih površin, ki so jih dobili. Prej ne bi bilo to v njihovem interesu in velik del feudalizma in v drugih državah to ni bilo v interesu kmetov, ampak ta sloj kmetov, ki je dobil tako naenkrat takšne velike površine, je pa videl, da je to v njegovem interesu. Še vedno je bilo tvegano, ampak bilo je neprimerno manj tvegano kot nekoč. Ok, kakorkoli že, v Angliji se torej na koncu 14. stoletja, na začetku 15. stoletja začnejo razvijati novi lastninski odnosi. Začnejo se razvijati kapitalistični lastninski odnosi. Takrat dobimo tudi tisto znano Marksovo triado, na eni strani kapitalističen zemljiški rentnik, na drugi kapitalistični najemnik kmetovalec in pa na tretji mezdni delavec. To je trinitarna formula, če hočete, tisti, ki ste brali Kapital. To začne vznikati na Angliji. Podeželju. In temu pravijo običajno zgodovinari z Robertom Brennerjem na čelu agrarni kapitalizem. Skratka, če govorimo o tranziciji iz feudalizma v kapitalizem, moramo reči, da se to začne dogajati v Angliji, na podeželju, na koncu 14. in v začetku 15. stoletja. Takrat se seveda šele začne, takrat je to še v svojih povojih, ampak takrat se gotovo to začne. Ok, no, od takrat naprej, ko se torej to začne, ko je aristokracija v Angliji prisiljena oddaja te svoje vele posesti v luči črne smrti, v luči razbite tlačanstva in kmečkih razrednih bojev, kmetje so bili relativno močni, bili so dovolj močni, da so razbili tlačanstvo, hkrati pa niso bili dovolj močni, da bi si de facto lastništvo produkcijskih sredstev zagotovili, kot se je to zgodil v Franciji. V luči tega je bila aristokracija prisiljena oddajati na ekonomski način svoje vele posesti, ki so jih prej obdelovali tlačani in na ta način so aristokracija nenačrtno spremenila razporeditev lastninskih odnosov. Aristokracija se je hotela preživljati v luči te feudalne krize, rečemo ji, v luči krize tlačanstva, se je hotela preživeti kot to, kar je, kot aristokracija, zato je začela oddajati svoje površine in s tem je nenačrtno začela spreminjati feudalne lastninske odnose. Začela jih je spreminjati v kapitalistične lastninske odnose. No pa kot pravim, ko se to začne dogajati, pa obstajata dva procesa, ki sta ključna za razširitev kapitalističnih lastninskih odnosov, najprej iz podeželja v mesta v Angliji, potem pa še iz Anglije po celem svetu. Prvi tak proces je tržna konkurenca. Tržna konkurenca torej začne na ta nenačrten način vznikati. Nobenega racionalnega kapitalista ni bilo, ki je nekako se rodil znotraj feudalne družbe in je začel to revolucijo kapitalistično izvajati. V bistvu je aristokracija tista, ki je v veliki meri odgovorna za vznik kapitalizma na podeželju v Angliji in za torej vznik tržne konkurence. No in ta tržna konkurenca ima samodejni mehanizem obnavljanja. Namreč, uspešni konkurenti v luči tržne konkurence postajajo vse uspešnejši, neuspešni konkurenti pa propadajo oziroma jih prevzemejo uspešnejši. To še danes obstaja v današnjem kapitalizmu. To je diferencija specifika kapitalizma. To je, zakaj je tržna konkurenca lahko tako problematična oziroma zakaj ima dve plati. To pomeni z drugimi besedami, da v konkurenci, v luči tržne konkurencije, uspeh goji uspeh. Tistim, ki jim je šlo na trgu, oziroma jim gre na trgu dobro, jim gre ravno zato, ker jim je šlo dobro še boljš, tistim, ki je pa šlo na trgu slabo, jim gre pa spet ravno zaradi tega, ker jim je šlo slabo, jim gre še slabš v prihodnosti. Močnejši jasno prevzemajo šibkejše. Ko je nek kapitalist v tržni konkurenci, tako agrarni kapitalist kot današnji, industrijski ali pa, če hočete, postindustrijski kapitalist, ko je uspešen v konkurenčnem boju, prevzame običajno tiste, ki niso bili uspešni. Tista podjetja, ki bankrotirajo, tista, ki propadajo, spomnite se iz dnevnih novic, jih prevzamejo že uspešni kapitalisti. Na ta način se kapital koncentrira, to gotovo vsi poznate. Skratka, na enem polu, pomembno je zares naslednje, na enem polu vse zaradi tega samega mehanizma samodejnega obnavljanja, mehanizma, ki je čist notranji tržni konkurenci, nič zunanjega, to ni to država delala, niso to kmetje delali, niso to kapitaliste delali, sam princip tržne konkurence, sama struktura tržne konkurence proizvaja to, torej to, da se na enem polu zbira vse manjše število močnih, velikih kapitalističnih
kapitalističnih lastnikov zemlje in pa kapitalističnih kmetovalcev, nekoč feudalnih kmetov, bogatejših feudalnih kmetov, ki so zdaj postali kapitalisti pravzaprav, to so jeomani. Na drugem polu se pa koncentrira vedno večje število malih, obuboženih, nekoč kmetov, zdaj delavcev. To je bil torej ta prvi proces. Samodejno na nek način tržna konkurenca sama sebe obnavlja. Uspevajo uspešnejši, izgubljajo tisti, ki so slabši. No, drugič, oziroma drugi proces, ki je pripomogel k širitvi kapitalističnih lastninskih odnosov iz podeželja v angleška mesta in potem tudi po svetu, je pa ta, in o tem smo govorili malo na začetku, da v času Tudorske monarhije, torej v poznem 15. pa 16. stoletju, nekje od 1485, da kdaj že pride Tudorska rodbina na oblast, zemljiška gospoda še vedno, zdaj kapitalistična zemljiška gospoda, ne več feudalna, še vedno sodeluje z monarhom, relativno. So bili tudi konflikti, ampak načeloma so še vedno sodelovali z njim. Niso bili v tako hudem antagonizmu, kot so bili zdaj še vedno feudalna aristokracija v Franciji, kjer jasno vse bolj tekmujejo z monarhom. No in kaj to pomeni? Torej to, da so v Angliji sodelovali monarhi in kapitalistični zemljelastniki, to je pomenilo, da so ti posestniki, tako kapitalistični kmetovalci, še bolj pa jasno kapitalistična aristokracija, kapitalistični zemljiški gospodi, so ob pomoči tudorskih monarhov začeli razlaščevati še ostal del kmetstva, ki pa je ostal relativno izoliran od te preopisane kapitalistične logike. Torej, kar nekaj kmetstva je v 15. stoletju, ko se že začnejo kapitalistični lastninski odnosi in tržna konkurenca v Angliji, kar nekaj kmetstva je seveda ostalo izoliranega od tega in niso bili zajeti v ta proces, zato so morali ti kapitalisti, tako aristokracija kot kmetovalci, kapitalistični bogatejši kmetovalci, so morali na eni strani ogrejevati skupno zemljo, gmajno, ne, to so ribniki, gozdovi, pašniki, to je bilo prej vse skupno in so se lahko obuboženi kmetje s tem preživljali, ker so imeli prosti dostop, so lahko lovili ribe, nabirali dračje in razne robide in take stvari, jagode. Na drugi strani so pa začeli ob pomoči monarha ti ljudje razlaščevati tiste kmete, ki niso bili sicer nujno ful oboboženi, ampak so še imeli neke zametke feudalne lastnine, torej de facto lastništvo svojih produkcijskih pogojev, ki pa je bil odvisen od tradicionalne fiksirane rente. O tem smo že prej govorili. No in o tem jaz ne mislim na splošno veliko govoriti, ker gotovo poznate, ker če je kaj znano tistim, ki so vsaj bežno se srečali z Marksom, je to, o čemer piše on v 24. poglavju prvega zvezka Kapitala, to je to, o čemer smo govorili zdaj le mi in to je jasno v tistem poglavju, kjer govori o tako imenovani prvotni akumulaciji kapitala. Običajno tudi mimo grede marksisti ali pa tisti, ki se začenjajo nadušvati nad Marksom, mislijo, da je prišlo do tranzicije iz feudalizma v kapitalizem v Angliji tako, kot to tudi piše Marks, jasno, v prvem zvezku Kapitala, da so najprej začeli aristokrati ali pa kdorkoli že, ponovadi se ne ve čisto točno, neki protokapitalisti, da so najprej začeli v 15. pa 16. stoletju razlaščevati, poznem 15. pa 16. stoletju, začeli razlaščevati kmete, to je prvotna akumulacija, pol se je pa začel kapitalizem. Pravzaprav se je zgodilo obratno. Najprej se začne čista nenačrtna tranzicija v kapitalistične lastninske odnose, spomnite se, konc 14. začetek 15. stoletja, ko aristokracija mora v luči črne smrti in razbitja tlačanstva na ekonomski način oddajati svoje vele posesti, šele potem 100 let, skoraj potem ali pa 50 let potem, pa začne ta aristokracija, ki je zdaj že postala kapitalistična, začne načrtno ob pomoči monarha razlaščevati kmete. Tako da, pogosta zmota, prvotna akumulacija oziroma to, čemur Marx posmehljivo reče prvotna akumulacija, ko kritizira Smitha, Adam Smith namreč govori o prvotni akumulaciji, Marx govori pa o tako imenovani prvotni akumulaciji, ker je ta prvotna akumulacija bila nasilna in tako naprej, ne tako kot je mislil Smith, da je pač kar naravno nekako se zgodila. Ta prvotna akumulacija se zgodi potem, ko se že začne tranzicija v agrarni kapitalizem. Ok, no zdaj na podlagi tega opisa, ful imamo že časa za sabo, na podlagi tega opisa tranzicije iz feudalizma v kapitalizem lahko izpostavimo, jaz mislim, neki pomembnih ugotovitev in tukaj bom verjetno za koga malo polemičen postal, sploh za Martina bi, če bi prišel, ampak okay, kdaj drugič. Skratka, prva taka pomembna ugotovitev je, da je za to tranzicijo iz feudalizma v kapitalizem odgovoren ali pa ključen razredni boj.
Tranzicija iz feudalizma v kapitalizem, naj ponovim še enkrat, se začne okoli 15. stoletja v Angliji in to na podeželju. Začne se zato, ker so kmetje lih tok močni in lih tok so močni deloma zaradi črne smrti, zaradi demografskih sprememb, deloma zaradi solidarnosti, ker je bila v tistem času ravno takšna, kot je bila, deloma zato, ker je aristokracija bila relativno nemočna in tako naprej. Skratka, dejavnikov je veliko, ampak kakorkoli že, kmetje so bili ravno tako močni, da so uspeli razbiti tlačanstvo, hkrati pa niso bili dovolj močni, da bi si zagotovili tako imenovani freehold property oziroma freehold lastništvo zemlje, kar se zgodi v Franciji, kjer si uspejo, kjer so kmetje še močnejši in si uspejo zagotoviti freehold lastništvo zemlje. No, obenem in enako pomembno, je pa aristokracija bila v Angliji v tem 15. stoletju oziroma na koncu 14. stoletja dovolj notranje povezana, dovolj med seboj solidarna, dovolj močna, da se v Angliji ne zgodi premik k absolutizmu, kot se zgodi v Franciji. Ravno zato, ker tam aristokrati niso bili dovolj močni in so stalno med seboj se vojskovali in ko je potem iz tega procesa vzniknul monarh, je ta postajal vse močnejši, oni so se pa med sabo pobijali. In je zato v Franciji zgodi premik k najmočnejšemu absolutizmu v Evropi. To se jasno utrdi potem v 17. in v 18. stoletju in konec koncev se francoska revolucija, kateri še pridemo, zgodi v veliki meri ravno zaradi absolutizma. Ok, skratka, na tem mestu se jasno poraja vprašanje, najprej marksistično vprašanje, kakšno vlogo so imele produktivne sile, o katerih smo toliko veliko govorili na prejšnjem srečanju, o katerih toliko veliko govori Marx, o katerih toliko veliko govori Engels in potem marksisti druge internacionale in konec koncev Gerald Cohen. Torej, kakšno vlogo so imele produktivne sile v tej tranziciji? A so se razvijale, tako kot bi hotel kanonski historični materializem, a so prišle, zato ker so se tako intenzivno razvijale, v konflikt z obstoječimi feudalnimi produkcijskimi odnosi, kot bi spet trdil kanonski historični materializem? Odgovor je seveda verjetno dosti jasen. Ne. Produktivne sile se niso razvijale, produktivne sile niso prišle v noben konflikt z obstoječimi produkcijskimi odnosi. Tranzicija iz feudalizma v kapitalizem se zgodi zaradi razrednega boja, ta razredni boj se pa zgodi zaradi mnogo dejavnikov. Deloma demografskih dejavnikov, deloma dejavnikov, ki so čist zunani feudalizmu in tako naprej. Drugič, oziroma druga pomembna ugotovitev, je pa, da komercializacijski in pa demografski zgodovinopisni modeli ne morejo razložiti te tranzicije. Namreč, če se najprej posvetimo komercializacijskemu, in ta je bil priljubljen tako v marksizmu kot zunaj marksizma, naprimer s komercializacijskim modelom se strinjata v grobem in na nekoliko drugačen način tako Weber, Max Weber, kot Fernand Braudel, ta komercializacijski model najbolj nasplošno pravi, da v času, ko se zgodi tranzicija iz feudalizma v kapitalizem v Angliji, je obstajalo mnogo veliko bolj razvitih trgovskih držav ali pa centrov, ki naj bi že postali kapitalistični, ravno zato, veliko pred Anglijo. Spomnite se Braudela, spomnite se Paula Sweezyja, ti teoretiki vsi trdijo, da se tranzicija iz feudalizma v kapitalizem vsaj na nek način zgodi že v 12. stoletju v Benetkah, potem na Nizozemskem in še v nekaterih drugih državah, preden se zgodi v 15. oziroma 16. stoletju v Angliji in oni se sklicujejo na razširjenje trgovalnih praks. V 12. stoletju je seveda so Benetke največje, najbolj dinamično, urbano, komercialno, trgovalno središče v Evropi in ti teoretiki vsi pravijo, da ravno zato, ker se je tam trg tako razširil, se zgodi jasno najprej tranzicija iz feudalizma v kapitalizem v Benetkah. Zakaj to ne drži? Zakaj ti komercializacijski modeli ne držijo? Preprosto zaradi tega, ker za kapitalistične lastninske odnose so značilne tri povezane lastnosti. Prvič, specializacija proizvajalcev, drugič, skokovito naraščanje produktivnosti dela, torej razvijanje produktivnih sil, ki je bilo v vseh prejšnjih družbah odsotno, in pa tretjič, in mogoče najbolj pomembno, trgovanje po principu nižanja produkcijskih stroškov, ne po principu poceni kupovanja in dragega prodajanja. To, čemur se v angleščini reče buying cheap to sell dear. In to
ta princip poceni kupovanja in dragega prodajanja, ta torej antikonkurenčni princip, ne pomislite to, torej poceni lahko nekaj kupiš, pa drago prodaš druge, samo zato, ker konkurenca očitno ne deluje dobro, da lahko ti izkoriščaš te nekonkurenčne monopolne neravnovesja. To je bilo značilno za Benetke, to je bilo značilno za Kitajsko praktično pol stoletja prej, skratka za predkapitalistične oblike trgovanja, pri Feničanih na primer, za vse te predkapitalistične oblike trgovanja je bil značilen ta princip. Princip nekonkurenčnosti, torej poceni kupovanja, da bi drago prodal. In zato jaz mislim, da je zelo težko govoriti in še nekih drugih razlogov, do katerih lahko pridemo pol v razpravi, če bo le še kaj cajta ostal, se tranzicija iz feudalizma v kapitalizem ne zgodi, dokler se ne zgodi to skokovito naraščanje produktivnosti dela, specializacija producentov in pa trgovanje po principu, po tem konkurenčnem principu nižanja produkcijskih stroškov, ne po principu poceni kupovanja in dragega prodajanja, kar velja seveda za Benetke in, kot sem že prej omenil, Kitajsko in ostala trgovna središča. Skratka, samo to sklicevanje, in to zdaj mislim, to je bilo tako za ne marksiste, kot sta Brodel in Weber, značilno kot tudi za marksiste. Marx pa Engels v nemški ideologiji sledita Adamu Smithu in govorita, da se tranzicija iz feudalizma v kapitalizem zgodi v Benetkah, na Nizozemskem in podobno, takrat, ko se trgovalne prakse, delitev dela, širitev mest, urbanih središč, poveča, kvantitativno poveča za tolk, da se pa zgodi tranzicija. Tle sta še zelo nekritična do Smitha in povzemata to liberalno teorijo zgodovine, kjer je zgodovina naravno napredovanje urbanih središč, trgovalnih praks in delitve dela. No, ampak, kot sem rekel, komercializacijski model je nezadosten iz teh razlogov in komercializacijskemu modelu so tudi potem, kasneje po Brodelu, po Weberu in po Marksu in Engelsu podlegali drugi spet, ne marksisti in marksisti. Z komercializacijskim modelom se v grobem strinjajo tako Immanuel Wallerstein kot Andre Gunder Frank, kot že omenjeni Paul Sweezy, to so vsi trije marksisti, kot tudi potem že omenjeni Brodel, ki je bil Wallersteinov mentor, pa tudi neo-weberovski historični sociologi Michael Mann in podobno. Če boste želeli še kakšno reči o neustreznosti komercializacijskega modela ali pa če ni čisto jasno, kaj komercializacijski model trdi, lahko potem na koncu se vrnemo še k temu vprašanju. Ključno je skratka, da postulirajo, da je širitev mestnih središč, širitev trgovalnih praks, kakršnihkoli, tudi nekonkurenčnih trgovalnih praks in pa delitve dela, tisto, kar določi tranzicijo iz feudalizma v kapitalizem in da določijo, da identificirajo čas tranzicije kakšnih 200-300 let preden jaz trdim, oziroma Robert Brenner in Marx v Kapitalu trdijo, da se je ta tranzicija zgodila. No, hkrati sem pa omenil tudi demografski model. Demografski model ni bil priljubljen v marksističnih krogih, verjetno zaradi svojih neorikardovskih in maltusovskih korenin. Marx je bil silovit kritik tako Malthusa kot Ricarda, tako da verjetno to ni tako nenavadno. Je pa bil veliko bolj priljubljen ta demografski model, o katerem bom zdaj govoril, v nemarksističnih krogih, sploh v 60-ih, 70-ih, 80-ih, pa 90-ih letih prejšnjega stoletja in veliko bolj je bil v teh nemarksističnih krogih priljubljen kot komercializacijski. Brodel in ostali, tudi Weber, so bili v bistvu vsaj implicitno kritiki tega demografskega modela, kljub temu, da sami niso bili marksisti. No, zdaj ta demografski model pa pravi, da se tranzicija zgodi ne toliko zaradi napredovanja trgovalnih praks, urbanih središč in delitve dela, ampak predvsem zaradi maltusovskih demografskih kriz. Maltusovske demografske krize so cikli naraščanja in padanja števila prebivalstva, do katerih je prišlo, torej do teh ciklov, je prišlo zaradi nizke razvitosti produktivnih sil v vseh predkapitalističnih družbah, sploh v feudalizmu. Namreč v luči dejstva, da se tehnologija ni dovolj razvijala, da se niso razvijala sredstva za obdelovanje, bolj sofisticirana sredstva za obdelovanje zemlje in podobno, je, ko je prebivalstvo naraščalo in naraščalo je, deloma že zaradi tega,
ker ni bilo kontracepcije in podobno, in zaradi potrebe kmetov, da imajo čim več, čim večjo delovno silo, ki bo potem prevzela delo na, na teh zemljiščih, ki jih imajo, deloma tudi zaradi higijenskih in zdravstvenih problemov, ker je pač toliko otrok umeral in so potem iz čist konzervativnih strategij, varnostnih strategij, toliko več otrokov, več otrok imele družine. Skratka, vse to je prisililo kmete, pa tudi aristokracijo, da je začela obdelovati vse manj produktivno zemljo, o tem je veliko pisal Ricardo, in zaradi tega, ker so začela obdelovati vse manj produktivno zemljo, so začele naraščati cene, so začele naraščati rente in vse to je povzročilo lakoto, stradanje in na koncu jasno smrt. To so Malthusovske demografske krize. In potem, ko je, te imajo tudi samodejni mehanizem obnavljanja, ko je prebivalstva ogromno in ko se začne zaradi te nujnosti obdelovanja vse manj produktivne zemlje, zemlje z tehnično rečeno padajočo mejno produktivnostjo, se jasno pride do stradanja in do lakote in to povzroči, da prebivalstvo drastično pade, da se skrči in potem, ko se prebivalstvo skrči in se vzpostavi spet ravnovesje, spet začne prebivalstvo naraščati, spet pride do nujnosti, do potrebe po obdelovanju vse manj produktivne zemlje, to spet povzroči, spet povzroči lakoto in stradanje, to povzroči smrt in to tako naprej. Skratka, to tega ne zanika, ne zanikajo marksisti, tega tudi ne zanikam jaz, te Malthusovske demografske krize so se vsekakor dogajale in so bile pomembne. Problem z demografskimi razlagami je pa ta, da to čist upravičeno dejstvo, dejstvo, da je prihajalo do Malthusovskih demografskih kriz, vzamejo kot edini dejavnik kakršnihkoli tranzicij ali netranzicij. Namreč problem je s tem demografskim modelom, da so bili v visokem in poznem srednjem veku demografski pogoji in Malthusovski cikli zelo podobni v Angliji, v Franciji, v Nemčiji oziroma v Prusiji. Torej, bili so ti demografski pogoji, demografski razvoj in demografske dinamike so bile zelo podobne, res so sledile vzorcu Malthusovskih demografskih kriz, ampak to je bilo zelo podobno v vseh državah. Torej, kako lahko pol razložimo, da se Francija in Anglija tako različno razvijata? V Angliji kmetje uspejo razbiti tlačanstvo, ne uspejo pa dobiti freehold lastništva, v Franciji kmetje so izjemno močni, uspejo razbiti tlačanstvo in nenačrtno položijo teren za absolutizem, v Nemčiji se pa čist nekaj in potem v Prusiji se pa čist nekaj drugega zgodi. Namreč kmetje so tako decimirani, tako nemočni, sploh v 14. stoletju, ko začne Prusija, Nemčija kolonizirati področja vzhodno od Elbe, so tako decimirani, tako malo solidarnosti je med njimi, tako so razdrobljeni, da pravzaprav Nemcem uspe, nemški aristokraciji uspe udejaniti to, čemu se pravi drugo tlačanstvo. Torej, ko je bilo tlačanstvo že po velikem delu Evrope uničeno, so vzhodno od Elbe bili kmetje zopet pod primežom tlačanstva. Torej, kako lahko razložimo tri popolnoma različne dinamike treh družb, če so pa v vseh teh treh družbah se dogajali čisto isti demografski cikli. Ne moramo, če se sklicujemo samo na demografske cikle. Tem demografskim ciklom moramo dodati tudi ta dva dejavnika, o katerih govori Brenner in ki jih tukaj jaz razlagam, torej dejavnika lastninskih odnosov na eni strani in pa razrednega boja na drugi. Ok, toliko bi torej jaz zdaj rekel glede tega, kaj se je zgodil v Angliji in Franciji, predvsem v visokem, poznem, srednjem veku, pa v zgodni moderni, zakaj nista komercializacijski pa demografski model ustrezna in zakaj klasične marksistične razlage niso ustrezne, na eni strani kanonski historični materializem, ki se preveč zanaša na stalno razvijanje produktivnih sil, ki naj bi prišle v konflikt s produkcijskimi odnosi, to se na žalost ni zgodil v Angliji, pa se je vsem zgodil prehod v agrarni kapitalizem, na drugi strani pa te komercializacijsko-marksistične razlage, ki poudarjajo pomen trgovalnih praks, napredovanja delitve dela, urbanih središč in podobno. Kot ste videli, se zgodi tranzicija iz feudalizma v kapitalizem, torej edina tranzicija, za katero so značilne tri definicijske značilnosti kapitalizma, specializacija, naraščajoča produktivnost dela in pa trgovanje po konkurenčnem principu, principu profitnem motivu, principu nižjega
nižanja produkcijskih stroškov. To vse se zgodi v Angliji, na podeželju, torej nima nobene zveze z mestom, in pa v Angliji, ki sicer je bila trgovsko kar razvita, ampak ni bila nič v primerjavi z Nizozemsko ali pa v primerjavi z Benetkami. Ok, to torej glede tega. Zdaj bi pa jaz, sicer nimamo veliko časa, jaz sem pa še tukaj kar nekaj opornih točk glede angleške pa francoske revolucije. Bom probal pač v 20 minutah to vse povedati. Namreč zdi se mi zelo pomembno, če kljub temu, da sem obljubil, da bomo govorili o zatonu Rima in o tranziciji, o tej drugi tranziciji, torej tranziciji iz sužnje lastniške antične družbe v feudalno, ki se zgodi ravno v času zatona rimskega imperija, ne bomo imeli časa še za to in tudi ta tranzicija ni v bistvu tako relevantna. No? Ta zares zanimiva je ta, glede te tranzicije iz feudalizma v kapitalizem se večina marksistov med seboj tepe in tudi marksisti z nemarksisti, tako da ta je zanimiva in sem izbral se toliko bolj tej posvetil, ta se mi zdi veliko bolj pomembna tudi iz teoretskih razlogov v luči prejšnjega srečanja. Hkrati se mi pa zdi nemogoče, nemislivo, da ne bi, če govorimo o dogajanju v Franciji in Angliji v poznem srednjem veku pa v zgodnji moderni, vsaj kaj povedal tudi še o angleški in pa francoski revoluciji, torej kaj sta bili eno ključnih ključnih definicijskih značilnosti marksizma je bil pojem buržoaznih revolucij. Tako, kot sem že omenil, v nemški ideologiji, kot potem tudi v večjem delu 20. stoletja, vsi marksisti so, poleg tega, da so se ukvarjali za tranzicijo iz feudalizma v kapitalizem, pa s teorijo vrednosti, so se ukvarjali z tem pojmom buržoaznih revolucij. Pomislite sam, koliko ste konc koncev sociologi na FF-ju slišali o domnevnih buržoaznih revolucijah, o angleški in francoski revoluciji, sploh verjetno o francoski revoluciji. Jaz imam niz zelo polemičnih tez glede domnevno buržoaznih revolucij, zato nekoliko heretičnih, neortodoksnih tez, zato mislim, da se moramo na hitro še k temu obrniti. In te teze, kljub temu, da so heretične, so še vedno marksistične, tako da tisti, ki ste tukaj marksisti in se bojite, da ne bi bili dovolj marksistični, ne se bat. Če se zdaj najprej k angleški revoluciji obrnem, torej seveda mislim tukaj obdobje leta od 1640 do 1648 ali pa lahko bi rekel januar 1649, ko Cromwell obglavi Karla I, bi lahko rečemo naslednje. Najprej dajmo začeti z osnovnimi dejstvi, s katerimi se strinjajo vsi interpreti teh dogajanj v Angliji. Torej, tako marksistični kot nemarksistični, kot tisti znotraj marksizma, ki se med seboj ne strinjajo. Osnovna dejstva, glede katerih se vsi strinjajo, je, da leta 1640 monarh Karl I. Iz rodbine Stuart skliče parlament. Prvič po tem, ko ga je 11 let nazaj, leta 1629, razpustil. Torej skliče spet parlament, predvsem zaradi proračunske krize. Angleška država je vpeta v hudo geopolitično tekmovanje, tako z celinskimi državami, sploh s Francijo, ki razvija zelo močen absolutizem, kot tudi z Škotsko. In jasno, za to potrebuje, sploh v teh letih, 1630-1640, potrebuje vse več financ, vse več finančnih sredstev, s katerimi bi financirala svoj vojaško-politični aparat in bi odganjala svoje nasprotnike. Zdaj, Karlov cilj Karla I. je jasno, podobno kot je bil cilj monarhov v Franciji, absolutizem. Jasno je, če imaš absolutizem, najlažje ekstraheraš, črpaš presežek iz kmetov in samo na ta način, če imaš absolutizem, če imaš močno centralizirano državo, lahko zares tekmuješ na geopolitični ravni z drugimi močnimi absolutističnimi državami, kot je na primer Francija. No, težava, ki se je Karlu I. kazala, je pa, da bi to novo obdavčenje, to dodatno obdavčenje, tako kmetov, predvsem pa, oziroma zdaj ne več kmetov, zdaj že kapitalističnih kmetovalcev, kot tudi zdaj že kapitalistične aristokracije, kapitalistične zemljiške gospode, to bi in ta premik k absolutizmu bi monarha postavil v vse večji konflikt z kapitalističnimi zemljiškimi gospodi. In to se jasno tudi zgodi leta 1640. Parlament, ki ga mimo grede vodijo predvsem zemljiški gospodi, pride v konflikt z monarhijo. In po leti 1642 izbruhne ravno zaradi te
tega, ker se je razvedel, da ima Karl intence, da se premika proti absolutizmu in da hoče obdavčiti dodatno tako aristokracijo, zemljiške gospode, kot te kmetovalce, se izbruhne državljanska vojna. To je znano. Znana državljanska, angleška državljanska vojna in slabih 7 let kasneje, to je tudi znano in verjetno se bo to vsi z mano strinjali, let 1649, kot sem že naznanil, Cromwell obglavi Karla I, s tem premaga, oziroma predtem premaga rojalistične sile in pa razglasi republiko. Tradicionalna marksistična interpretacija teh dogodkov, ki do sem še pravi to, kar smo lihkar mi rekli, nadaljuje, da so bile te parlamentarne sile, sploh spodnji dom, uspenjajoči se kapitalistični oziroma buržoazni razred. Torej, ti parlamentarci, zemljiški gospodje, ki so se uprli monarhu, Karlu I, so bili buržoazni razred, so bili kapitalisti, medtem ko je bila ta rojalistična stran, sam monarh in pa njegovi privrženci, so bili pa, vsaj po marksistični, tradicionalni marksistični interpretaciji, feudalno plemstvo. Torej, bili so feudalci, ki so se upirali tem kapitalistom, ker niso hoteli tranzicije iz feudalizma v kapitalizem. Skratka, tradicionalna interpretacija trdi, da je zmaga parlamentarcev nad rojalisti pomenila zmago kapitalizma nad feudalizmom. Ko je bil premagan Karl I, je bil premagan feudalizem. Prvi problem s to interpretacijo, in to je res klasična marksistična interpretacija, berte nemško ideologijo, prvi problem s to interpretacijo je, da so do 80-ih pa 90-ih let prejšnjega stoletja tako marksistični kot nemarksistični zgodovinari, oziroma zgodovinopisci, začeli ugotavljati, da v 17. stoletju, sploh okoli leta 1640, v Angliji, kot smo dobršen del tega predavanja danes mi govorili, v Angliji na podeželju praktično ni bilo več feudalnih produkcijskih odnosov. Skratka, vsaj na podeželju v Angliji v teh letih ni bilo več feudalizma. Podeželski magnati, ti zemljiški gospodi, ki so organizirali Cromwellovo vojsko, ki so organizirali pogrom na monarha, pa tudi tisti, ki so se zbirali proti njim na rojalistični sili, torej pod okriljem Karla I, to so bili vsi kapitalisti. Noben od teh ni zagovarjal feudalizma. Vsi sodelujoči v tem konfliktu, tako rojalisti kot parlamentarci, torej vsi sodelujoči v konfliktu med leti 1640 in 1648 so bili kapitalisti. Kapitalistični zemljiški razred je v bistvu prišel v konflikt z kapitalističnim kraljem, zato ker je ta kralj želel vzpostaviti absolutizem in s tem oduzeti vsakršno politično oblast zemljiškim razredom, torej kapitalističnim magnatom, čeprav so bili ravno ti, ta kapitalistična aristokracija, ti kapitalistični zemljiški gospodi, so bili ključni vir dohodkov oziroma davkov za kralja. Torej, šlo je, v tem konfliktu je šlo za politično, za političen boj, za politični antagonizem, ne za ekonomski. Lastninski odnosi so že bili kapitalistični in monarhu so čisto ustrezali kapitalistični lastninski odnosi, zato ker je bila produktivnost toliko više in je toliko lažji črpu davke. Ampak kar je pa monarh hotel, je pa si zagotoviti poleg te v bistvu ekonomske oblasti še politično oblast. In tega niso hotel, ni hotla ta kapitalistična aristokracija, ti zemljiški magnati, ki so organizirali Cromwellovo vojsko, parlamentarci, tega niso hotel pustiti. Oni so hotel poleg ekonomske oblasti, poleg teh kapitalističnih lastninskih odnosov imeti tudi politično oblast, oziroma vsaj preprečati, da bi si jo povečil Karl I. Torej, šlo je za politični konflikt, ne za konflikt glede lastninskih odnosov, tako da ni nobenega vprašanja o tranziciji iz feudalizma v kapitalizem. Ok, to nas pripelje k drugemu problemu. Drugi problem je, kakšen je bil izkupiček angleške revolucije. Jasno, tradicionalna marksistična interpretacija, marksistični pojem buržoaznih revolucij, konec koncev je v imenu buržoazna revolucija, implicira, da je izkupiček buržoazne revolucije, kot je bila domnevno angleška revolucija, nastanek oziroma vznik kapitalizma, kapitalističnih lastninskih odnosov. Problem s tem je, kot sem ravno kar povedal, da se to ni moglo zgoditi, ker je kapitalizem že obstajal. In zdaj, res je, da se po angleški revoluciji in potem sploh leta 1688 v Angliji razširijo tudi iz podeželja v urbana središča kapitalistični lastninski odnosi, zato bi lahko na nek način rekli, da je angleška revolucija pripomogla k širitvi kapitalističnih lastninskih odnosov. Ampak nobenega vprašanja ni pa glede tega, a je angleška revolucija zanetla kapitalistično revolucijo, torej kapitalistične lastninske odnose. Ti so obstajali že 50 let prej.
Že 50 let prej so bili že utrjeni. Še predtem, na začetku 15. stoletja, so pa že začeli vznikati, kot smo povedali na začetku. Okay. No, poleg tega dvojga, pa tradicionalni marksistični pojem teh buržoaznih revolucij pravi tudi, da v buržoazni revoluciji, in to je mogoče tisto, kar je najbolj zanimivo in je zelo pomembno v luči branja postkolonialnih teoretikov ali pa teh privržencev revije Subaltern Studies, to je nekoliko obskurno, ampak nekaterim bo verjetno znano, no in to je, da tradicionalni marksistični pojem buržoaznih revolucij je, da v buržoazni revoluciji, kot sta bili domnevno angleška pa francoska, buržoazija, kapitalisti, sklenejo zavezništvo z izkoriščenimi, torej z delavci in kmeti, proti fevdalcem, proti monarhu, proti tem, ki hočejo obdržati fevdalizem. Torej, ideja je, da buržoazija v svojem boju proti fevdalcem upošteva interese podrejenih razredov. Temu se reče vladanje s hegemonijo. Da buržoazija ne izvaja svoje oblasti na prisilen način, kot jo fevdalci ali pa monarhi, ampak da je vladavina buržoazije hegemonska, da jo izkoriščeni razredi sprejmejo. In sprejmejo jo zato, ker je buržoazija delala to svojo, polagala temelje za svojo vlado, tako da je upoštevala interese izkoriščenih razredov. Problem s to interpretacijo, problem s to trditvijo, da je buržoazija, domnevno uspenjajoča se je buržoazija, ki se je borila z realisti, z razliko od realistov upoštevala interese subalternih razredov, torej kmetov in delavcev, je da jasno, da v Angliji kapitalistični zemljiški razred, torej ti zemljiški magnati, ki so vodili Cromwellovo vojsko, ki so se uprli kralju, niso želeli v svoj politični projekt vključiti kmetov in delavcev. Sicer drži, da so ljudske množice v Londonu leta 1642 začele podpirati napad na kralja in tudi že prej so ga nekoliko bolj implicitno, torej začele so podpirati ta projekt, ki so ga izvajali zemljiški gospodi, ker jasno, absolutizem ni bil v interesu nikogar, niti v interesu kmetov in delavcev, niti v interesu aristokracije, kapitalistične aristokracije, zemljiških gospodov. Ampak ta podpora, torej, ko so kmetje in delavci začeli izražati podporo napadu parlamentarističnemu napadu na kralja, ko so izrazili to svojo podporo, so s tem pripeljali proces do te točke, da je imel veliko negativno, oziroma pomembno, negativno posledico, kar se tiče politične organizacije zemljiških, kapitalističnih zemljiških gospodov. Namreč, ravno zato, ker so se v konfliktu pletle še množice, neodvisno od tega političnega projekta, ki so si ga 1640-1641 zastavili parlamentarci, ker so se jim torej odsunej prelepili gor na njihov napad na kralja, kmetje in delavci, ker se je prelepilo na ta projekt ljudstvo, je pravzaprav velik del parlamentarnega vodstva, torej teh, ki so se upirali kralju, odstopil od rečemo temu, projekta angleške revolucije nekoliko smešno. Namreč, odstopili so od upora proti kralju. Razmišljali so, da je ponovna vladavina kralja, monarha, Karla I, pravzaprav sicer zelo slaba, jasno, zaradi tega so se sploh organizirali proti njemu, ampak v luči te drhali, ki se je začela v Londonu zbirati in kar nekaj jih začela od zunaj podpirati, se jim je zdel, da je vladavina kralja manj slaba od vladavine drhali, od tega, kar so zahtevali levelers pa diggers, mimo grede dve skupini izkoriščenih, ki so v Londonu izražali svojo podporo parlamentarcem in ki so tudi po mnenju nekaterih zgodovinarjev prvi predhodniki socialistov, vsaj zares prvi predhodniki socialistov. Torej, na nek način, mal zahecka zares bi lahko rekel, da takoj, ko sicer je buržoazija res, kapitalisti so se res upirali kralju, ampak takoj, ko so videli, da se nekaj začne drhal organizirati in da nek socializem začne smrdeti, raj reče, ok, mi raj imamo absolutizem, kakor da bi imeli vladavino drhali. Tako da, dobršen del teh skeptičnih parlamentarcev pravzaprav celo prestopi k royalistom. Ne samo, da gre stran od parlamentarcev, od Cromwella in od teh kapitalističnih upornikov monarhu, ampak celo prestopi k monarhu, zaradi tega, ker se toliko boji ljudstva in pritiska od spodaj. Torej, nobenega vprašanja ni, da so na veliko planirali parlamentarci leta 1640 in 1641, kako bojo vključili množice
v svoj politični program, kako bojo upoštevali njihove interese, kako bojo egalitarni in podobno. Tega so se otepali, kolikor se je le dal, in so bili zelo proti temu, da so jih množice podprle. Edino, kar je bilo dobro, je bilo to, da se je še nekdo pridružil v napadu na kralja. In dejansko so izrabili deloma ta upor te ljudske zdrahe v Londonu. So jih pozdravili nekoliko, vsaj tisti, ki niso kraljistom tako pristopili, ampak takoj, ko so jim pomagali ovrečiti kralja, so potem spet pritisnili na to drhal in po letu 1648 ni nobene ogromne emancipacije delovskih in kmečkih razredov v Angliji. To se zgodi, kot vemo, že konc koncev iz prvega zvezka kapitala, šele v drugi polovici 19. stoletja, pa no, tudi na koncu prve polovice 19. stoletja, ko se začne krajšati delovni dan iz 14 ur in tako naprej. Ko se začne legalizirati stavke, ko se začne legalizirati sindikate in podobno. To se nikakor ni zgodilo v 17. stoletju v Angliji, v luči angleške revolucije. Ok, glede angleške revolucije. Zdaj gremo še zelo na hiter k francoski. Sam še ponovil bi res ekstremno telegrafsko, kaj je angleška revolucija bila in kaj ne. Angleška revolucija prvič ni vodil uspenjajoči se kapitalistični, buržoazni, kakorkoli že, razred proti feudalni aristokraciji. Glavni stranki v tem boju sta bili na eni strani kapitalistični zemljiški razred, torej kapitalistična aristokracija, in na drugi monarh, ki je težil k absolutizmu, ne k feudalnemu tlačanstvu, torej k absolutizmu, ki bi mogoče celo bil kompatibilen z, podobno kot v Franciji, pol v 19. stoletju, kompatibilen z kapitalističnimi lastninskimi odnosi. Skratka, monarh ni imel nič proti kapitalizmu. Drugič, vodstvo revolucije, torej zemljiški razred, kapitalistični zemljiški razred, kapitalistična aristokracija v svoj politični projekt napada na kralja ni hotla vključiti oziroma ni želela vključiti kmetov in delavcev. To so sicer naredili, ampak to so naredili za zelo veliko ceno in zelo neradi. Ta velika cena je seveda bila, da je polovica parlamentarcev prebežala k kralju, hkrati pa so v dokumentih, ki jih lahko berete iz tega časa, bili zelo nehvaležni, zelo neradi so sprejeli to podporo ljudskih množic parlamentarci, ko so se opirali proti kralju. Ni res, da so jih pozdravili in da so jim ponudili roko in ne vem kaj še vse. No in tretjič, angleška revolucija ni ustvarila tranzicije iz feudalizma v kapitalizem, Anglija je bila kapitalistična že pred revolucijo. Ok, zelo nahitr še francoska, 1789 seveda. Ozadje francoske revolucije, in tudi to bo relativno ne polemično, pa bomo prišli do bolj polemičnih trditev, do trditev, do katerih bi bili marsikateri marksisti, pa tudi ne marksisti skeptični. Ozadje francoske revolucije je bilo v marsikaterem pogledu zelo podobno ozadju angleške revolucije. Če je v Angliji vladala rodbina Stuartov, Karl I., ki je težil k absolutizmu, je v času francoske revolucije, tik pred francosko revolucijo, vladala dinastija Bourbonov in se je podobno, ta dinastija se je podobno kot rodbina Stuartov soočala s proračunsko krizo, ker so geopolitično tekmovali z marsikom tudi za Anglijo, in Anglija v tem času, torej 150 let po angleški revoluciji, leta 1789, je bila že toliko močnejša proračunsko in vojaško zaradi kapitalističnih lastninskih odnosov, ki so jih edini imeli, da so, če je bila prej Francija v 17. stoletju močnejša od Anglije, je bila Anglija v 18. stoletju veliko močnejša od Francije. Tako da se je razmerje moči v geopolitičnem konfliktu se obrnilo, in če je bila Anglija prej tista, ki je imela proračunsko krizo zaradi Francije, je zdaj imela Francija proračunsko krizo zaradi Anglije. No, kakorkoli že, zaradi te proračunske krize je morala Francija dodatno pritisniti na kmete, dodatno je morala črpati presežni produkt, zaradi tega, ker drugače ne bi mogla financirati svojega geopolitičnega tekmovanja. No in zato, to je tudi še vse zelo ne kontroverzno, ne polemično, Ludvik XVI. Leta 1789 skliče državno skupščino, na kateri so se zbrali predstavniki vseh treh stanov, to verjetno se spomnite še iz srednje šole. Zberejo se plemstvo, duhovščina in pa tretji stan. Tretji stan je jasno 97% prebivalstva,
ki ne pripada niti plemstvu, niti duhovščini. No in zdaj predstavniki vseh teh treh stanov so se pravzaprav strinjali samo glede ene stvari na tej skupščini, na kateri je mislil Ludvik 16, da bo razrešil proračunsko krizo in da bo prepričal te stanove, da mu dovolijo, da jih dodatno začne črpati. No, kar se v bistvu zgodi že po par dneh skupščine, zgodi se, da se vsi tri predstavniki vseh treh stanov strinjajo samo glede ene stvari. To nekako se backfire Ludviku. Strinjajo se v bistvu glede tega, da mora biti monarhova oblast zelo močno zamejena in da mora biti absolutizem dinastije Bourbonov razgrajen. Torej, da morajo uničati Ludvika 16. Ker pač tako ni več možno. Vse te proračunske krize in vse to stiskanje tako aristokracije kot kmetov se more po njihovem mnenju končati. A onkraj tega so imeli pa zelo različne vizije. Plemstvo, torej zemljiški gospodi, so si prizadevali omejiti oblast kralja, seveda, oblast Ludvika 16. Hkrati so pa zaželeli obdržati čim več lastnih privilegijev, čisto racionalno. Pravzaprav so hoteli obdržati monarhijo, ampak ne, seveda, absolutistične monarhije, Marvec je hotel spremeniti iz absolutistične v ustavno. Zato, ker ustavna monarhija bi jim dala največ oblasti. No, zdaj, predstavniki tretjega stanu, ti, ki so običajno predstavljeni kot vodstvo francoske revolucije, so se sicer strinjali s plemstvom, da absolutno je treba uničiti monarha, treba je razgraditi absolutizem v Franciji, hkrati so pa jasno bili tudi proti plemstvu v tem, da so hoteli tudi omejiti plemstvene ali pa plemiške privilegije. In ne samo da hoteli omejiti plemiške privilegije, ampak hkrati so spet zelo racionalno hoteli zase povečati neplemiške privilegije oziroma svojo neplemiško družbeno mobilnost, predvsem poklicna mobilnost. Ampak, glede tega se bolj ali manj vsi strinja. Ampak, in to je ključno za našo razpravo, tudi ti predstavniki tretjega stanu niso bili zavezani interesom nižjih slojev. Torej, kar je treba razumeti, in to večina interpretov, tako marksističnih kot nemarksističnih interpretov francoske revolucije spregleda, je, da tudi tretji stan, kljub temu, da so bili proti plemstvu, proti kralju in proti duhovščini, tudi tretji stan je bil izjemno razslojen. Tisti čist na vrhu tretjega stanu so imeli čist drugačne interese kot tisti na dnu. In predstavniki, celo jakobinci, celo tisti, ki so bili potem jakobinci, niso bili tako egalitarni, kot se običajno predstavlja. No, pa kakorkoli že, ti predstavniki na državni skupščini leta 1989, predstavniki tretjega stanu, niso bili zavezani interesom najnižjih slojev, običajno kmetov in teh najnižjih delavcev, ki so bili tudi člani tretjega stanu. Pravzaprav so izredno zavračali politične pravice za tiste, ki nimajo lastnine. O tem si lahko v pamfletih okoli leta 90 preberete, pa že tudi leta 89 v pamfletih tretjega stanu, spoh tisti najbolj znani pamflet, kjer izredno govorijo o tem, da bojo sofraže pravico, volilno pravico, dovolili samo tistim, ki dosegajo neke minimalne kriterije lastnine. Torej ne za vse, ne nediskriminatorno, ni bilo nobene univerzalne projekta za univerzalno volilno pravico. To pa jasno pomeni, da ti predstavniki, okoli 600 jih je bilo, ti predstavniki tretjega stanu niso bili revolucionarni v tem smislu, bili so revolucionarni, ampak niso bili revolucionarni v tem smislu, kot to zahteva tradicionalen pojem buržoazne revolucije. Za res radikalne, za res egalitarne ideje, za res radikalne in za res egalitarne politične zahteve, na primer zahtevo za univerzalno volilno pravico, ki so drugače nastajale v času francoske revolucije, vse to je prišlo od spodi. Vse to je prišlo izven državne skupščine, vse to je prišlo izven predstavnikov tretjega stanu, je prišlo iz tretjega stanu, ampak iz najnižjih slojev tretjega stanu, predvsem iz obubožanih kmetov in delavcev. In vse to je moralo biti prisiljeno, usiljeno predstavnikom tretjega stanu, tudi jakobincom. Vse to, in to več let je trajalo, še leta 92 pristane vodstvo francoske revolucije na zahteve od spode, in to samo zaradi tega, ker jih rab vojski. Samo zaradi tega, ker morajo organizirati vojsko za voljo vzpostavitve novega režima in ker se nočejo kmeti in delavci preključiti vojski, če jim vsaj nečesa ne ponudijo, samo šele v luči tega in pa v luči novičnih in novičnih kmečkih nemerov in uporov, to se vse dogaja leta 90, 91, 92, stalni upori so, šele takrat zelo neradi predstavniki tretjega stanu sprejmejo nekatere radikalne, egalitarne politične zahteve,
ki jih danes asociramo s francosko revolucijo, in še to, če zanimamo časa, da bi šel bolj poglobljeno v to, ampak še to je potem takoj zavrženo. Takoj leta 95, ko vidijo, da ne rabijo več teh najnižjih slojev in ko se pomirijo kmečki upori, takoj se skensla univerzalna volilna pravica in se spet gre nazaj k omejeni volilni pravici, torej, da lahko volijo samo tisti, ki imajo, ki dosegajo določen kriterij lastnine, ne diskriminatorno vsi. No, pa še tam seveda samo moški. Ok, poleg tega, in to je druga ključna poanta v luči tradicionalnega pojma buržoazne revolucije, in zdaj smo že čist pri koncu, še dve minuti bom govoril, ti predstavniki tretjega stanu niso bili kapitalisti. Niso bili buržoazija v današnjem pomenu besede buržoazija. Velika večina predstavnikov tretjega stanu, pravim, okoli 600 jih je bilo, okoli 500 teh predstavnikov niso bili kapitalisti, niso bili industrialci, niso bili niti trgovci. Čeprav, kot sem prej omenil, trgovanje in kapitalizem nimata nobene inherentne povezave. Imaš lahko predkapitalistično trgovanje in imaš lahko kapitalistično trgovanje. Tako da, če samo če nekdo trgovc, to ne pomeni, da je kapitalist. No, pa kakorkoli že, 90% predstavnikov tretjega stanu je bilo pravnikov. Oziroma so bili na takšen ali pa drugačen način povezan s pravnim poklicem. To, čemu bi mi danes mogoče rekli srednji razred. Ali pa čemu bi mainstream sociologi rekli srednji razred. Skratka, niso bili buržuji v sodobnem pomenu besede. Niso bili kapitalisti, niso bili industrialci. To je druga poanta. No in nazadnje, to je pa tretja poanta in s tem bom zaključil, ti predstavniki tretjega stanu, ki so na koncu zaradi pritiska od spodaj, zaradi kmečkih nemerov, uporov in potrebe po vojski, po novačenju ljudi v vojsko, začeli voditi francosko revolucijo in udejanjati te radikalne egalitarne zahteve, ki jih povezujemo s francosko revolucijo, niso bili zavezani, in to je mogoče res ključno, niso bili zavezani s spremembi produkcijskega načina, torej lastninskih odnosov v Franciji. Podobno kot v primeru angleške revolucije so preprosto hotel predstavniki tretjega stanu odpraviti absolutizem in zmanjšati privilegije plemstva pa aristokracije. Niti načrtno, niti nenačrtno pa niso želeli spreminjati obstoječih lastninskih odnosov v kapitalistične lastninske odnose. Namreč še nekaj, kar je pogosto spregledano, je, da Francija ni bila niti po francoski revoluciji kapitalistična, niti pred francosko revolucijo ni bila kapitalistična. Gotovo se že v času francoske revolucije začnejo polagati nekateri temelji, ki bodo kasneje, čez okoli 50 let, v sredini ali pa na koncu prve polovice 19. stoletja vodili v Franciji k spremembi feudalnih lastninskih odnosov v kapitalistične, ampak v času francoske revolucije v Franciji ni bilo nobenih izrecnih znakov kapitalizma, niti takoj po njej ni bilo nobenih izrecnih znakov kapitalizma, niti niso jakobinci, niti nasplošno predstavniki tretjega stanu hotel kapitalizma. Niso hotel spremeniti feudalnih produkcijskih odnosov v kapitalistične, zaradi tega, ker spomnite se, kakšni so bili lastninski odnosi v Franciji. Kljub temu, da je tam vladal absolutizem, so imeli kmetje freehold, lastništvo svojih produkcijskih pogojev. Torej, kmeti so bili izjemno močni, izjemno veliko pravic so imeli v zvezi z lastništvom, tiste sicer nekaj malo zemlje, ki so jo imeli, ampak v bistvu je bilo to neka Francija se je, če bi bil absolutizem odpravljen in če bi bila samo ohranjene pravice kmetov, takrat bi se v neko drugo smer, neko veliko bolj mogoče celo socialistično smer začela razvijati Francija, ker so imeli kmetje res tako usidrano lastništvo svojih produkcijskih sredstev. No, pa karkoli že, v času po francoski revoluciji začne res počas prihajati do razgradnje feudalizma in s tem do vznikanja kapitalizma, ampak spet za to niso bili odgovorni predstavniki tretjega stanu, niso bili odgovorni jakobinci, zato so bile odgovorne množice kmetov, ki so od spodaj pritiskali na nekatere aristokratske plemiške privilegije, kot sem prej rekel, ki so še bili nekako ostalina iz feudalnih časov Francije, in potem, ko je bil absolutizem uničen, so jasno hoteli še ostanke feudalizma uničiti. Ampak tega ni vodil nek popolnoma zavedajoč se, uspenjajoč se kapitalistični buržoazni razred, ki je zrastel v nekje v razpokah feudalizma v urbanih središčih, kjer se je veliko trgovalo in je bila delitev dela visoka in je potem samo čakal, da ovrže absolutizem in potem razprostre pot k kapitalizmu. To se zgodi zaradi pritiska od spodaj. Ok,
Zdaj, jaz bom tukaj zaključil, ker praktično moramo zaključiti, 5 minut imamo, par besed sem si pripravil še bolj natančno o brodelu, ampak mogoče lahko to pol naslednjič, če bo koga izredno zanimal, ali pa če bo Martin prišel, rečemo, to je torej to, bom teh 5 minut, se upravičujem, predal še vam za besedo, za kakšen komentar, kritiko ali pa vprašanje, glede tega, kar sem povedal zelo na hiter, drugače moram pa sam še to povedati, da se potem še enkrat dobimo 6. januarja, prvi torek januarja, da ne bo slučajno kdo naslednji teden ali pa še en teden kasneje prišel sem. Govorili bomo pa o teoriji razreda, o zadnjem, tretjem ključnem stebru historičnega materializma in potem do konca bomo samo o teoriji razreda govorili. Najprej o marksovski, potem o vebrovski, potem pa o kaj narediti srednji razredom, kaj so tisti sloji, ki jim običajno sociologi pravijo srednji razred. So delavci, so kapitalisti, so oboje hkrati ali nič od tega, o tem bomo govorili, o tem, zakaj se revolucija v kapitalizmu skoraj nikoli ne zgodi, kakšni so interesi delavcev, a so interesi delavcev stalno v nasprotju z interesi kapitalistov, zakaj delavci običajno niso socialisti, zakaj torej delavci običajno niso revolucionarne zavesti, ampak so bolj reformistični, bolj nagnjeni k obnavljanju obstoječega sistema. To, torej, glede teh napovedi in podobno, zdaj pa če ima slučajno kdo še kakšno vprašanje v zadnje 2 minuti. Mogel sem, veliko je bilo za povedati. Ja, Matej. Ja, v revoluciji v Angliji v bistvu pravi, da ni bilo razlike med royalisti pa seveda parlamentarci v smislu razreda, ne v smislu dobljenja aristokrati, drugi pa... Ne, to je bilo, imeli so drugačne privilegije. Točno in... to, kaj je pa ta razlika v tom? Ja, parlamentarci so hoteli preprečati Karlu I, da bi jo ustanovil absolutizem in so hoteli zase imeti ustavno monarhijo. Torej, hoteli so imeti, oziroma celo parlamentarizem so hoteli obdržati, hoteli so zase več oblasti kot zemljiški magnati oziroma kapitalistični zemljiški gospodi. Kar je bilo med njimi enako je, oziroma glede česa, edina stvar, glede katere so se strinjali, so torej oni z Karlom I, je glede kapitalističnih zemljiških odnosov. Vsem je ustrezal, da je bil na podeželju zelo dinamičen, razvijajoč se agrarni sektor, ki je zaradi kapitalističnih lastninskih odnosov, zaradi tržne konkurence, videl izjemen porast produktivnosti dela in s tem omogočil ful večjo dinamičnost, pol kasneje, seveda, zdaj se je šele kazal, angleški državi v geopolitičnem tekmovanju. Teda obstajale so pomembne statusne politične razlike, niso pa obstajale, rečemo temu, ekonomske razlike, lastninske razlike v smislu tega, da bi si nekdo želel feudalizem, nekdo pa kapitalizem. V interesu tako monarha kot aristokracije, te kapitalistične aristokracije, je bilo, da ostanejo kapitalistični lastninski odnosi, torej tržna konkurenca. To je za oboje je to omogočalo največjo možnost črpanja presežnega produkta. Ne? Ne, jaz sem brz mislil, da si sem ne vem, če so se razumeli. Aha, možno, ja. Med dvema tabora, no pač, parlamentarci. Kaj so bili različni materialni odnosi, kako bi rekel, interesi, ki so jih bili eni in drugi? A bi lahko šel gledati, recimo, zdaj vse, kar si danes govoril, sem tudi zelo močno odvisi od čisto empiričnih podatkov, ki so, tako kot si rekel, zdaj vedno bolj dostopni in so tudi bili, ne? Skratka, ti bi dejansko šel lahko gledati te ljudi, ne? Ja. In to tudi da. Ja. Ne? In so to naredili. Ja. In v bistvu, kako so se razlikovali, je bila struktura, ne vem, so bili to bogatejši sloji, še bolj, ne, bogatejši so bili to, kako so se dejansko ličili. Ja, lahko greš gledati, bolj kot z ozirom na premoženje, so se razlikovali z ozirom na politično oblast. Ti aristokrati, parlamentarci, ki so šli proti Karlu I, niso razumeli, zakaj, ne samo, da nimajo veliko politične oblasti, on jo je imel vedno več, če so pa oni tisti, ki so bili ključni vir davkov za njega, hkrati je bilo pa tudi, ni bilo v njihovem interesu, ko je on leta 1640 naznanil, da bo pojačil obdavčitev in hkrati, da bo šel v smer centralizacije oblasti, torej, da bo sam vedno več politične oblasti sep na grabu. Oni so šli proti temu, oni so hoteli, če so bili tak vir davkov za njega, so hoteli večji delež politične oblasti in niso hoteli absolutizma, ker so vedeli, da bo njihov materialni položaj nazadoval, če bojo doživeli absolutizem. Glede empiričnih podatkov pa ja, zakaj se... Motivacije royalistov so mi problema, ne? Torej več... Zakaj so oni... Če so oni tudi v bistvu že vpeti v kapitalistično odnos, v bistvu so bili kapitalisti, ne? Ja. Kje so oni rekli... Bolj kot kapitalisti... Ne, ne več moči. Aha, zaradi tega, ker bi oni imeli več. Oni bi imeli več, če bi imel kralj več, ker so oni so bili, oni so imeli poklice, nastanjeni so bili v državnem aparatu, ki je bil odvisen od davkov, ki so ga črpali iz aristokracije. Tudi njim se je splačalo, da je monarhija močna, da postane absolutizem.
To se pa zgodi, ja, ravno v 70-ih pa 80-ih, ko imaš tako imenovan The Revisionist Challenge, revizionistični izziv, ko tako marksistični kot nemarksistični, predvsem nemarksistični zgodovinari, začnejo odkrivati, da je veliko, veliko traditev v marksistični, klasični marksistični pripovedi o obeh revolucijah, veliko je zelo problematičnih, dvomljivih traditev. Namreč začne se porajati vsa ta neprijetna vprašanja, ki sem jih jaz rekel, ki sem jih jaz povedal. Kako se je lahko zgodila tranzicija iz feudalizma v kapitalizem leta 1648, če je pa že 100 let prej obstajal tam na podeželju kapitalizem, kako se v Franciji lahko to zgodi, če pa še do leta 1810 imajo kmetje močno lastnino teh zemljiških površin in podobno. Skratka, marsikaj je bilo in v luči tega je veliko ortodoksnih marksistov ali predelali svoj pojem buržoazne revolucije, tako da so prevzeli to, če mora Alan Mikesins Wood pravi konsekvencionalističen nazor in so rekli, ja, ok, to vse drži, to, kar revizionisti pravijo, drži, ni bilo nobenega uspenjajočega se razreda, ni bilo nobene tranzicije, takojšnje tranzicije v kapitalizem, ni bilo, urbana središča niso bila toliko pomembna, ampak je pa res, da je to, kar se je zgodilo v Angliji, je za njene posledice te revolucije so bile kapitalistične, zato konsekvencionalizem. Skratka, rekli so, ja, skoraj nič ne drži glede buržoaznih revolucij, kar Marx na primer piše in klasični marksisti, ampak lahko obdržimo ta pojem in ga sam tako močno predelamo, da rečemo, da v bistvu vse je buržoazna revolucija, če so posledice te revolucije vznik kapitalizma čez 100 let, kar je pač ful problematično in veliko ortodoksnih marksistov se je tega držal, na primer Henry Heller pa Neil Davidson, deloma tudi Alex Kalinikos, se tega pojma drži zaradi tega, ker to obvešča njihovo pojmovanje socialistične revolucije. In je tukaj tudi nekih takih čist pragmatičnih političnih interesov. No, drugi marksisti, nekateri marksisti so rekli, ok, pač v redu, to je popolnoma narobe in so celo nehali biti marksisti. Nekateri marksisti, kot so Brenner, Alan Mikesins, Wood in podobni, so pa začeli na nov način razmišljati o buržoaznih revolucijah in so podali to razlago, ki sem jo zdaj jaz tukaj vam predstavil, ki je še vedno marksistična, ampak je marksistična na drugačen način. Ok, zdaj pa jaz se upravičujem, če je kdo še kaj hotel reči, ampak na žalost moramo iti, bomo, upam, da naslednjič lahko kaj več rekli.